Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Vsi vemo, da je gobarska sezona na višku, stojnice so na tržnici polne gob, mi pa smo na željo prebivalca Goričkega obiskali ta gobarski raj, da nam povedo svojo zgodbo. In z nami je tako gospod kmet Karel Klobasa. Gospod Karel Klobasa, ne delujete mi ravno srečno, čeprav je dosti gob. Čujete, kake gobe, kaj ste mi normalni? To bog daj, da jih sploh ne je bilo, ali pa saj mušnice, ble. Vse mi do gob sploh ne prijemo tu. Bile se leta nazaj, ko mi je žena naredila skup z jajco lepo za zajtrk lisičke ali pa kaj, pa si šel v sumo, pa si svežo kuglico v trgo, vse zdaj ni. Zdaj se zjutraj vstane, pa vidim samo rdeče, pa bele, pa ne vem kake anorake, pa fruce z ne vem čem. Fruce z račnimi puškami, pa tote, to prijejo toti mestni turisti. Gobi turisti za en dan. Čute, vete, to je nenormalno, vete kako nam delajo. To je sama svinjarija. Poglejte tu malo po šumi. Tu leži konzervi, odpadke, vse, to ja puščajo, ko svije za sabo. Ne samo, da nam gobe poberejo, pa vse, vse, pridajo po gobe, gob ne najdejo, pa na male, mlade smreke vun pipajo. Čute, vete, kak je tu, nas edino spomnijo, ko so gobe, znači nijemo tu prave elektrike, kaj telefona, nič. To je sramota, če gob ne bilo, bi nas tak že pozabili, ali pa prodali Mađarom. Vse to je ni normalno, čute, res. Zdaj pa pijejo neke čudne stvari, tudi neke napitke, tudi farmaste konzerve. Mam lovskega pesa, sem zadnji čel z njim, pa je polizal malo konzerve vun. 3 dni je bil gori na drevi. Mi mogla iti na jagu, nismo imeli kaj za SS dreve, dol ni šel. Celi nasršene, neke. Na to ti strupi pa to. To je nenormalno, vam povem. In to je treba, to jaz ne vem, kak se to država do tega obnaša. To pridejo noter, se zakadijo in to zdaj dan za dnem. Mi enostavno tu več nijemo, ne, moramo živeti, pa nič. Čute, zanico, tu sosedo prvemu, ko niso nič najdli, gob pa to pa sem imeli cajt, pa smo v sadovnjak nočli, ker pač nima ograjenega, tako smo tu navajeni. Po pa še čudijo, če kaj rečeš, halo, to so moje jabke, pa te še gleda, tak, kot je v mesti, tam vse vsakega. Jaz ne vem, če sosed lahko sosedo gre tam pa pri ženi, kaj naštima. Tam je verjetno ima vsak razdeleno, ali pa če drugemu avte pa svojejo. Tak je to pri nas, to ni nič čudno. Pa pri meni pa sem zadnjič dobil v kurniku, dva, sta si jajce no davala van rok. Sem rekel, halo, kaj ste vi normalni, ali kaj? Ja, nijam jajce, jaz ne prodajam jajce. On je rekel, gospod, boljše, da mi poberemo, ko da si piše, ki zvalijo. Ja, kaj sem te vprašal, kaj, ali kaj? Pa kaj ste vi nori malo? To nič, mi bomo začeli tu orožje puniti, prvo upozorilno, pol pa direkt v njih, ker to tak več nagre. Ja, gospod Klobasa... Kaj narečemo? Kaj boste pa naredili glede vseh teh problemov, ki ste jih navedli? Čude, mi smo se tu odločili. Mi imamo še zadnje tiste, kaj imamo kredite vzeli za svoj mir in svojo pravico. Še zadnjo, pa magari vsi pocrkali, smo zadnjo sposodili. Tu vse ugradili, postavili neke straže, opazovalnice, imeli neki pravi gobi rezervat, ker za tega nas tudi imajo. Mi smo jako neki indijanci tu noter, razumeš, ko nam hodijo še, pa nam zadnjo tisto užitno jemljajo. In lepo naredimo rezervat, na opazovalnici bo vsak lepo z puško ali pa pištolo čakal, razumeš? In če bo treba, bo tudi sparo. In tak, spodaj bo pa lepo ženske stale v totih kolibah in bo vstopnino pobirale. Tak vam povem, zleti pa ko nekaj to naberemo od stopnine, od gob, pa bomo lepo naredili si za sebe, ne vem kako se reče, provinca ali pa celo državo. Ker že tak imamo gobo pa 6 plamenov krok. Pa bomo lepo za sebe, pa bomo lepo imeli vse, reprezentanco, pa vse, tako imajo oni. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do prihodnjega tedna ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.